Čestitam. Hvala. Lepo pozdravljeni na današnjem pogovoru o podelitvi Sovretove nagrade, ki jo za leto 2020 prejme prevajalka Aleksandra Rekar za prevod romana Miljenka Jergoviča Rodbina. Pozdravljam vas v imenu upravnega odbora Društva slovenskih književnih prevajalcev in če povzamem nekaj besed Aleksandre Rekar iz nedavnega intervjuja v Dnevniku, v katerem pravi, da je Miljenko Jergovič v bistvu avtor, ki si ga je želela prevajati ob prvem prebiranju sarajevskega Marlbora in da ga je imela od takrat pravzaprav ves čas v ušesu in je že sproti prevajala. In tako je v bistvu Miljenko Jergovič postal pravzaprav prvi in veliki paradni avtor prevajalskega opusa, književnega, torej leposlovnega opusa Aleksandre Rekar. In nekako, ko se združi dobra prevajalka z dobrim avtorjem in ko ta avtor ustvari knjigo, ki jo hrvaška založba Fraktura imenuje Opus Magnum Miljenka Jergoviča, in ko ga ta ista založba na svojih straneh imenuje v bistvu Iva Andrića našega časa, najbrž dobimo prav to kongenialno kombinacijo, ki je pri nas prinesla prevajalki Aleksandri Rekar Sovretovo nagrado za letošnje leto. In predno se nam na odru pridruži Aleksandra Rekar z moderatorjem tega dogodka, Iztokom Ilcem, ki je prav tako letošnji nominiranec za Sovretovo nagrado, pa pozdravljam na odru Sašo Jerele, članico Komisije za nagrade in priznanja pri Društvu slovenskih književnih prevajalcev, ki jo sestavljajo Matej Hriberšek, predsednik, Vasja Bratina, Zana Koncut, Damjan Zorc in Saša Jerele, ki bo prebrala utemeljitev komisije. Hvala, Tanja. Utemeljitev Komisije za nagrade in priznanja Društva slovenskih književnih prevajalcev glede izbora Aleksandre Rekar za Sovretovo nagrajenko za leto 2020. Aleksandra Rekar je s prevodom rodbine Miljenka Jergoviča z veliko mero jezikovnega posluha slovenskemu bralstvu približala eno najodmevnejših del, ki so v zadnjih 30 letih nastala na tleh nekdanje skupne države. Jergovičev roman, ki je bil leta 2015 ovenčan z Njegoševo nagrado, prinaša epski preplet številnih manjših in večjih dogodkov v različnih zgodovinskih dobah, predvsem pa ljudi in njihovih usod. Kot kronika se posveča povsem zasebnemu okolju širše družine. Veliko se ukvarja tudi z javnim življenjem v različnih miljejih, obenem pa je odsev različnih obdobij, ki jih skozenj spoznavamo. Vseskozi ga preveva nadih tragičnosti, vanj pa so vključeni tudi svetlejši momenti. Prepletajo se tragične in bridke, a tudi zabavne, ter tu in tam celo nekoliko bizarne epizode. Zgodba prehaja od povsem stvarnih opisov zgodovinskih in rodbinskih epizod do osebnih razmišljanj in odlomkov, kjer se avtor giblje na meji fiktivnega ali jo celo prestopa. Slikoviti in stvarni opisi oseb, krajev in dogodkov, ki se prepletajo z osebnimi razmišljanji in dramatično zasnovanimi epizodami življenja avtorjeve družine in njenih članov, bralcu približujejo podobo najprej Avstro-Ogrske monarhije, nato nekdanje skupne države in ga končno pripeljejo do polpreteklega zgodovinskega dogajanja. Prevajalka je dokazala, da izvrstno pozna ta prostor v različnih časovnih obdobjih, ki se skozi pripoved zvrstijo.
pa tudi različne kulturne, družbene in politične svetove, ki v njej zaživijo. Sodelovanje z avtorjem je pustilo viden pečat. Prevod je natančen, suveren. Prevodne rešitve so posrečene tako v pripovednih delih kot v monologih in dialogih. Jergovičev jezik, ki ga pogosto zaznamuje prav posebna poetika, je izrazno in slogovno virtuozno poustvarjen. Pogosto je tak, kakršna so njegova razmišljanja, brezkompromisen ter z močnim osebnim in čustvenim nabojem. Prevod Aleksandre Rekar je dodelan in izčiščen, slogovno raznovrsten in bogat, duh izvirnika je ohranjen v vseh svojih mnogoterih niansah. Prevajalka pa je vanj tudi pretanjeno vpletla besedišča raznolikih kulturnih in socialnih izvorov. Zato ji Komisija za nagrade in priznanja Društva slovenskih književnih prevajalcev podeljuje Sovretovo nagrado za leto 2020. Še enkrat iskrene čestitke v imenu Društva slovenskih književnih prevajalcev Aleksandri Rekar za to našo najstarejšo stanovsko nagrado, Sovretovo nagrado, torej za roman Rodbina Miljenka Jergoviča, ki je v slovenskem prevodu izšel pri založbi Sanje in hkrati tudi mi, društveniki, kako naj rečem, vabimo k prebiranju knjige, ki je tukaj, ki jo vidite tudi tukaj na mizici. Na oder pa torej vabim nagrajenko Aleksandro Rekar in moderatorja, gostitelja tega pogovora, Iztoka Ilca, prav tako prevajalca. En zelo velik špeh imava zdaj pred sabo. In me čisto tako zanima, že pred kratkim, ko sva oba izvedela, da sva hkrati nominirana, sem te spomnil, da so približno istočasno začela prevajati vsak svojo knjigo. To je bilo enkrat v jesen 2018. In pa čisto vseeno zanima, čisto taka prevajalska trivija. Koliko pol ima to? Ojoj, čakaj. Bilo je 1000 strani teh navadnih prevajalskih, no. Aha, navadnih prevajalskih, to je tako 60, 80... A kako se že? Ne vem. V glavnem ogromen tekst. Sem se ga že lotil brati, pa si se zelo lepo bere tekoče, ampak ja, imam še nekaj, mi še kar nekaj je ostalo. No, trening sem že imela, ne. Tudi z njegovo knjigo Plešev v somraku je imela nekih 600 strani, tako da Ja. že... No, tam me še čaka na Nočni omarici, no najprej se bomo skozi to prebiti. Pa da ne bova zdaj tukaj govorila samo o Jergoviču in to pač na začetku tisto prvo tipično mitološko vprašanje, kako si ti začela prevajati, pač že večkrat si omenila, da si začela s krajšimi teksti, pa z bolj lahkotnejšimi. Kdaj bo pa ta res prvi prestop, recimo temu resno literaturo, ne, ampak bova se pa še malo vrnila prevajanju lahkotnejše, ampak čisto me zanima, kdaj bo to po letu 2000, ali s katerim delom približen? Ja, jaz sem vse življenje mislila, da bom elektroinženirka ali pa računalničarka. In potem sem po divjem tem nekem spletu na ključi pristala na primerjalni književnosti, ne. In enkrat, mislim, da je bilo to, takrat sem delala v gledališču še kot dramaturginja in me je prijateljica Lela Njatin, Bajda, poklicala, imela je gripo ali nekaj takega, pa je rekla, joj, se mami tvoje pa vdol, pa se si pismena, a lahko mi 2 štorije prevedeš, jaz imam ful vročino, pa tako. No in tako sem jaz prvič začela prevajati čist brez ideje, ne, kaj to je. In sem to odnesla na literaturo, pa so mi kar še nekaj ponudili. Pol pa mislim, da nič več. Ja, v gledališču sem bila in takrat se je ustanovila revija Maska. In potlej sem tako prek Maske v bistvu začela. In čez čas sem ugotovila, da iz gledališča vedno pridem vsaj izmučena. Kadar sem bila pa doma, pa sem kaj prevajala, ne, sem bila pa ves dan vsa sveža, tako zabavno mi je bilo, fino mi je bilo in tako sem začela, ne. Prva prava knjiga je bila pa ko je partner delal glasbo za Petra Greenawaya, sva bila enkrat
pri njem na Nizozemskem in takrat je on ravno čez 2 dni je bilo od tega, ko je napisal knjigo Zlato. To je zbirka povezanih zgodb, kako bi rekla temu. In mi je rekel, sem takrat čist, a bi ti to malo pogledala, tako, a je sploh zakaj prav, bil je star 65 let za sabo ves ta opus, ampak je bil pa zgleda enako negotov, kot smo vsi, ko nekaj novega naredimo. Ne? In to je bil pač njegov prvenc leposlovni. Jaz sem to prebrala, na kar mi je nekdo povedal, da je Rok Zavrtanik velik fan Petra Greenawaya, ne? In sem to prinesla v založbo, mi je ponudil prevod takoj. Tako da ta knjiga je v bistvu bila prva na svetu, ki je izšla šele pozneje v angleščini, recimo, ali pa v nemščini in francoščini. No? In tako se je začelo sodelovanje s sanjami. No, super, v bistvu si začela na vrhu, ne? Če mislim, če si imela opravka, pa je treba se klotati, ne? Ja. Mislim, tako da osebno poznaš Petra Greenawaya in da še prevod izide pred izvirnikom, to ni tako majhna reč, ne? Ja, tako je naneslo, ne? Ja, super, ne? Ja, ker v bistvu ko sem se pripravil na ta intervju, sem te hotel vprašati, če imaš kdaj občutek, da imaš dovolj prevajanja, ne? Ker marsikdo od nas se čez čas včasih tudi že malo utrujenega počuti, ampak ti si očitno kar zelo zadovoljna v tem, kar počneš, ne? Čist proti vsem pričakovanjem, jaz zjutraj ponavadi, ko odplavam svoje, ne zdaj, ko ne morem, ko se usedem, tukaj kava, tukaj cigaret, tukaj maček in dajmo zdaj začeti. Tako, večinoma imam kar to, proti vsem pričakovanjem sem padla v poklic, ki mi je super. Ne? Fino, ne? In to brez kakšnega koli načrtovanja vnaprejšnjega, ne? Ja, mi pa ti še malo povej, enkrat si rekla, da imaš ti zelo močna koncentracija, da lahko zelo veliko ur hkrati delaš in potem pač, da rajše delaš več ur hkrati in potem imaš pauzo. Koliko ur je to? Sej običajno se držim teh 8-9, ampak če je pa dober dan, tako bom rekla, izkoristim, kadar je. Kadar je dober dan, takrat bom terala, dokler gre. Ne? Če je pa slab dan, pa mogoče po 2 urah neham, pa ga zabijem brez veze, ne? Berem ali pa grem na internet ali pač ven, karkoli. Ne? Drugače pa lahko tudi 12-13 ur sem lahko v popolni koncentraciji, je pa dovolj 3 telefoni, da me ven vrže. Tako moram res imeti mir. In tudi zato raje med vikendi delam, ko imam telefonov pa tega. Ne. Pa te nič ne začne boleti? Rame pa, ne vem, hrbet pa roke pa. Mogoče zato, ko vsak dan plavam. Pa. No, to je tudi zelo dober nasvet za druge prevajalce, v glavnem plavajmo. Zelo veliko. Nives Vidrih, ona je taka plavalka, ne. Pa, Lijana je tudi plavalka, ne. Ja, super, pa vse zelo dobro in veliko delate, ne. Kar pa mene recimo tako zanima, da bova malo bolj razrahljala ta resnobni prevajalski svet. Ti si že večkrat govorila in večkrat ponavljaš, da ko prevajaš Jergoviča, da sta pač v rednih stikih, pa to. Pa me čisto konkretno zanima, kako to izgleda. Imaš njegovo telefonsko številko ali prek maila? Mail pa telefon, s tem, da veliko več po mailu odnosu, skoraj vse po mailu. To se je začelo pri zgodovinski čitanki, ki jo je, tam je bil en problem. To so bile kolumne, ki so izhajale enkrat na teden v Slobodni Dalmaciji. Se mi zdi, in to je bilo napisano na hitro, Udriga v sredo zvečer, napisano v četrtek zunaj, lektorirano ali ne. In ko je ta knjiga, ko je to šlo v knjižno izdajo, je padlo pač v en nesrečen proces, da so to samo vrgli knjigo in se s tem nihče ni tega prebral in tako ne. Ko sem pa jaz delala to, ne, je bil pa prvič čas za eno poglobljeno branje in pol seveda so bile kakšne napakce pa tako ne. In ti na začetku se pač treseš, pa avtor pa tako ne, in sem ga zelo tako previdno za par stvari. In tam je bilo res veliko napak. No. In skozi to je pravzaprav to sploh nastalo, da sva midva toliko mogoče bolj povezana kot sicer. Ne. Prej se nista poznala? Ne.
ravno skozi te napakce v zgodovinski čitanki. Ne. Pa ti ni nič zameril, ker pač prevajalci vse vidimo, pa vse napake. Ne. Sem že imela eno izkušnjo kar slabo za zvezdniško teoretičarko. In tam je bilo Marini Abramovič in je bilo napake Margoleva. In potem sem jaz, ker sem vedela, da bo ista knjiga išla še pri Oxford Pressu čez nekaj mesecev, ne, sem zelo dobronamerno, ne, tako pa zelo prijazen mail napisala ves. In pač, da mogoče tale podatek pač ni tak, pa tale tak. In mi je ženska odgovorila v enem stavku mind your own business, ne. Mislim, lahko je bila vsaj hvaležna, da se ta knjiga prevaja, naprimer, ne, pa da nekdo opozoril na napako. Pač, zato sem zelo tresočo roko tudi Jerkoviču pisala. Je pa hecno bilo tam. V prvi izdaji jaz sem popravljala imena zakotnih bosanskih nogometašev, ker se na šport, veliko spremljam šport, ne. Na koncu sem pa pustila tako napako. Namreč on je napisal, da je na olimpijskih igrah naš smučar zmagal, da je zmagal v slalomu, čeprav je bila pa srebrna medalja v super veleslalomu, v veleslalomu. V glavnem to sladijo sem jaz not pustila, ne. In prva stvar, ki jo narediš, ko pride knjiga iz tiskarne, takole odpreš, enkrat pa zapreš, ne, in vedno tam vidiš napako. Ja, sem ti napake nisi ti naredila, je bila že noter v izvirniku. Ja, bila je že noter, ampak vsem se slabo počutiš, če 30 drugih napak vidiš tiste, ki se pa nanašajo na Slovenijo, pa ne. To so te prevajalske slepe pege, ne? Ja, in k sreči se je zgodil pol to, da je bila knjiga ekspresno razprodana in ponatisnjena in smo lahko vsaj popravili. No, super, no. Vsaj ena srečna zgodba, ki se lahko reši s ponatisom, ne? Vsi nekako imamo v mislih, ja, no, se če bo pa ponatis, ne bomo pa še kaj popravili, ampak do tega v našem prostoru nikoli ne pride, če pa že pride, pa dostikrat daje to kar direkt v tiskarno, pa bojo že, ne. Ko sem jaz pregledoval tvoj opus, ne, pač najprej tipkaš avtorjev Kobis in vrže ven pač ogromno enih zadetkov, pač tukaj noca tudi elektronske zdaj pa, ampak kakorkoli zadeva vse impresivna, ne, tudi če to prečistimo, ampak kar me pa v bistvu tako malo preseneta, ne, da imaš v bistvu ti zelo impresiven opus prevajanja humanističnih besedil. To imaš same neke kultne naslove, ne vem, če samo naštejem Naomi Klein Nov logo, Aleksej Monro Pluralni monolit, Chantal Mouffe Agonistika, Andrej Lepeki Šepajoči ples, Mark Franko Plesati modernizem, plezati politiko. Okay, to so kultne knjige za neko področje, ne? Mogoče širša javnost ne pozna to, ampak vendarle, ne vem, Andrew Hewitt, družbena koreografija, Amelia Jones, body art in tako naprej, ne. Se pravi, pač ti si tako prevajala, študirala primerjalno književnost, tako da je pač malo lažje vstopati sociologijo kulture, pa malo lažje vstopati pol tudi v to snov, ne, ampak zanimiv je ta opus teoretskih knjig z področja sodobnega plesa. Kako te pa to pritegnilo? A te je to tudi Emil Hrvatin oziroma Janez Janša direktno? To so vse knjige, ki nisem jih jaz prenesla. Ki nekaj tudi za Emanace mi zdi, ne, bilo prevedeno. Tako je, jaz sem tam v založbi Maska in Fikus, imam občutek, ne. Tako prišla se, dali so me v kot in skozi me zalivajo po malem, ne. Uredniki se menjajo, direktorji se menjajo, računovodkinje se menjajo. Ti pa cvetiš. Jaz pa kar nekaj tam ustajam, ne. Ti pa vsakič poženeš nov list vsako leto ali dve, ne. Tako nekako, ja. V glavnem, to enostavno kar, ne vem, podedujejo me uredniki zgleda in pol, ne vem, kar delam za njih. Zdaj je super urednik tam, Grega Moder. Sva se super ujela, tako, on je pa urednik tiste stare šole, ne, res. Vse se dela v nulo natančno, ne, tako vedno pravočasno te vpraša, a bi to, a bi uno delal, ne, tako vedno mi da tako malo celo za izbrati, ne. Pravočasno dobim knjigo v rok, je tak, da se res vse naredim, bena faza ne izpade, vidiš, da je urednik res urednikoval, ne, ker je danes pač malo bolj redko, ne.
v glavnem vse faze grejo tako, kot morajo iti. In to je en od razlogov, da rada delam gimnastiko. Ja, to je zelo prijetno je delati z nekom, ki pač res skrbi za knjigo, pa ki se spomne nate in te pač zaliva kot fikus. Ne? Mislim, da bi vsi radi imeli kakšno tako založbico za svojim hrbtom. Ampak v bistvu si pa ti začela, pa v bistvu to ne vem, zakaj bi bilo to sploh kakorkoli slabše obravnavano, bolj z lahkotno literaturo in večkrat so se pogovarjali in ti si omenila, da se ti zdi največja napaka, ne? Da se v bistvu zanemarja kakovostno prevajanje ravno pri tej literaturi, ki je pač najbolj brana. Ne? Da bi v resnici moralo biti ravno obratno, ne ravno obratno, ampak da bi moralo veljati enako kot recimo za tako imenovano resno literaturo, ker v bistvu s tem vzgajamo bralce in čut za jezik, če pazimo pač pri teh prevodih. Ne? Ja, se to je ravno iz tega drugega razloga, ne? Oziroma iz osebne izkušnje. Ne? Kot Smrkovec pač požiraš knjige takšne in drugačne, vmes tudi ta žanrske, pa vse to. Ne? In recimo, jaz vse, kar vem o jeziku, ne, vem skozi branje, ker sem kreten za slovnico. Enostavno jaz več, to je stvar, ki jaz ne razumem. Konc, ne morem se jo naučiti, nič. In ker sem sama taka, ne, vedno sem pa pisala prav. In odkot sem pa prav pisala, če ne ravno to, da sem očitno posrkala iz knjig. In to je en od razlogov, zaradi katerih se mi zdi, da res ne bi smeli toliko zanemarjati prevodov, ko gre za lahkotnejšo literaturo, ko gre za priročnike, za samo pomoč. Tako, škoda se mi zdi, ne, da vendarle nastaja. Ker drugače jaz res ne, mislim, da sploh ne, da pa čisto ne pismena, no, ker dobesedno so me knjige vzgojile. No pa saj skozi izučenje slovnice v bistvu ne postajamo pismeni, ne? Se v bistvu samo učimo nekih pravil, ki so vključeni v neko jezikovno normo, kar je pač nekaj dogovorjenega, pa dejansko zlasti za prevajalce pa velja, da pač morajo res biti že v otroštvu bralci, da se jim pač tudi besedni zaklad usede. Ne? Ja, to sem imela pa tudi srečo, ker je moja mami pač, ona ni Slovenka, ne? In ko sem bila majhna in ko mi je brala, jaz sem imela isto knjigo v 2 ali po 3 jezikih. Ne? Pa nikoli mi ni nič razlagala, ampak kar tako malo brala, pa pogovarjala sva se pa tako. V glavnem to se mi zdi, da je bilo zelo nekako koristno, ne? Ker po eni strani je hotela pač valjda, ker smo doma govorili izključno slovensko, da pač da slovensko bi govorila, kakor je treba. Tako, po drugi strani pa pač ni hotela, da pa ne bi znala njenega jezika. Ne? In tako s temi, pa včasih bila še angleška različica zraven. Ne? Se ti zdi, da ta dvojezičnost, ki meni je zanimivo, kako poteka zlasti literarno prevajanje pri teh, ki so naravno dvojezični. Mislim, kakšni procesi so to v možganih sploh zgodijo? Ali lahko pride do kakšnih neželenih ali nehotenih interferenc? Ali se to da absolutno ločati? Ne, to kako ne rečem, to ti je tako samoumevno, da niti ne veš, ne? Tako nekaj čist. Tako kot se tudi kot otrok potopiš v drug jezik, recimo greš na počitnice tja, ne, priješ nazaj, ne znaš slovensko, greš tja, skozi nekaj pozabljaš, ne, ampak da bi rekla, da je to kakšen, ne. Slovar rabaš? Se zgodi za turcizme, seveda. Za turcizme, ja. Drugače ne. Ja, turcizmi to pa nimaš kaj, ne. To pa vedno frka malo. Kaj pa recimo, če primerjaš ta svoj prevodni opus iz angleščine pa hrvaškega? Mislim, a je to kakšna razlika pri tebi pri samem prevajalskem delu ali je postopek enak? Enak, tako bom rekla, hecno je, no, da včasih malo preveč zlahka jemljemo te prevode iz sorodnih jezikov, ne. Ker vidim, da ja, mogoče nekaj hitreje naredim, ne, večinoma zelo hitro lahko, ne, ampak po drugi strani imaš pa ene druge probleme, ne, pa bolj se zavedaš recimo nians, kakor se jih mogoče pri angleščini, ne, in pa imaš vedno občutek, da nisi čisto, kar si hotel, ker točno,
čutiš, kaj ta beseda je in to, kar imaš v slovenščini nabor, pa ni ta prav. Tako, več je tega nezadovoljstva pravzaprav. Ja, ena znanka je že pred leti rekla, da, v bistvu, da če prevajaš iz teh južnoslovanskih jezikov, je tako, kot da bi si, ne vem, neko smrtno pogodbo podpisal, ker lahko se vsak vtakne v to, ker se en toliko blizu, da se en toliko razumemo, da zelo hitro najdemo napako, ali pa tudi ne. Se to se tudi, mogoče tudi malo precenjujemo te sposobnosti. Je pa tudi prednost, recimo, ker Jergovič dobro govori oziroma razume popolnoma v nulo slovenščino in je super potem, kadar je kakšna zadrega, včasih pač vemo, da se vsega ne da idealno prevesti in pol imaš kakšne variante in je super, ker imaš tam avtorja, ki ti lahko pač pove, kaj je najbližje temu, kar je mislil, čeprav je mogoče majčkeno drugačno, ali pa odstopa od izvirnika, je pa to ena velika prednost. In pa se kdaj kaj vtakne, tako naredi proti tebi? Niti enkrat se ni, zanimivo. Ja. Tako zelo je prijazen človek. Ja, super, jaz nimam toliko veliko stikov z avtorji, ki jih prevajam, ampak sem dobil občutek, da je njim že to fino, da se sploh njihova knjiga prevaja v katerikoli jezik, da je sploh prevajalec ali prevajalka s te množice knjig, ki so na voljo, izbral njega in ravno njegovo knjigo, tako da dostikrat dajo kar proste roke, ker približno razložijo, pa rečejo, naredite po svoje. Samo zelo zanimiva izkušnja, sicer ni bila neposredna, ravno ko sem prevajal svojo knjigo, za katero sem bil nominiran, da je avtorica zelo tesno sodelovala s svojo angleško prevajalko in je poslala ogromno enega materiala, pač angleški prevod z opombami in je izvirnik z opombami. In očitno je pisala prav zame, ker ta knjiga ni bila tako veliko prevajana, posebej je rekla, tukaj sem hotela povedati to, pa to, ampak naredite po svoje. To se mi zdi tako fino, da tak dober občutek se mi je zdel. Ampak ti ne prevajaš samo humanistike, ne prevajaš samo beletristike, si tudi prevedla Čarobno goro po predlogi oziroma po dramatizaciji Katarine Pejović pa Branislava Nušiča pred kratkim. Imaš še kakšno naročila za prihodnost? Dramatike ne. Dramatike ne. To mi pade tako vsakih nekaj let od nekod prileti, ampak tako ni mi pa to neka primarna, ampak mi je pa fajn delati, kaj spet malo drugačno. Tam pa predvsem govoriš med prevajanjem ves čas, ker moraš paziti na igralce. Tako da včasih, recimo, ko imaš na izbiro 2 sopomenki, greš raje v to, da se lepo izgovori, da se njemu ne bo zatikati. Pač to moraš imeti skozi nekako v mislih. Pa si kaj sodelovala pa še ne vem, kdo bil dramaturg ali dramaturginja ali pa režiserjem? Ne, kot prevajalka, ne prej, ko sem bila dramaturginja, tam si skozi. Greš mogoče na par vaj, da se vidi, kje probleme igralci ne. Kako je to delo za mizo upravljeno, pa nimaš več kaj zraven sveta. Ja, ker včasih dramaturginji in režiserji tudi potem dokaj lahko tudi posegajo v prevod in v tekst, ampak to je pač nek drug pristop do teksta, kot je v literaturi. Oni to rabijo za svojo vizijo, da se jim sklada. Se zgodi, da te kdo vpraša, jaz bi pa tukaj raj mogoče tole bi črtal, pa a bi lahko mogoče tukaj šli majčkeno ostrej, recimo. In pol rečeš, kaj pa češ, ne. Sploh, če se spomniš, da si bila sama dramaturginja, veš, in pol rečeš, pa se jaz tudi ne gnavlja tam ne prevajalke. Pa ti je fino prevajati dialoge? V redu. Mislim, vsaj to, kar sem dobila do zdaj za delati, mi je bilo dosti všeč. Bilo je pa zanimivo pri Čarobni gori, da sem jo dobila v prevod, to se ne vem, je Katarina to povedala Igorju Samoboru, ali kako je že bilo. Skratka je rekel, da bolj idealne prevajalke pa ne bi mogli biti, pa ne zato, ker bi bila jaz zdaj taka blazna prevajalka, ampak zato, ker sem otrok 2 ljudi s tuberkulozo, ki sta se srečala v sanatoriju, za pljučne bolezni na Golniku. Pa se kaj to pisalo, genetski kod, da si primerna prevajalka za Čarobno goro?
V glavnem, zdaj pa treba še malo povedati o teh tvojih znamenitih, ali pa niti ne tako znamenitih poletnih počitnicah, ne? A v počitnicah je prav. Ja, Imamo pač tudi 3 mesece ne pelješ, so Dva, odklopljena, 2 meseca ne pelješ, so odklopljena od vsega sveta. Kako ti to sploh rata, da se lahko popolnoma odklopiš po recimo jeseni in zimi in pomladi intenzivnega dela? Saj sem jeseni dol, september. Ja. Jaz sem zelo, tako kot rada delam v velikih paketih, tudi dopustujem rada v paketih. Rada imam rutinski life, dolgočasen, vsak dan čim bolj podoben. Plavati, delati. In kratki dopusti se mi zdijo stresni. Moram splanirati, moram se spakirati tokrat za 2 meseca, ne moram se odpeljati, potem sem tam en dan, 2 in teden, glih v enem tednu se navadiš samo v miru, pa počasi kavo spiti, šele kaj drugega. Tako da potlej raj garam čez celo leto, ne, mislim garam. Pač tako zmerno vsak dan, večinoma. In tudi, če se šteješ, ne, koliko imajo ljudje, ki so v službi enih prostih dni, ne, vse vikende imajo, vse praznike imajo, otrok, ki jih ne parkrat, pa imajo že lahko kakšen dan bolniške, ne. In ko vse to se šteješ, ne, nimaš več prav nobene slabe vesti za 2 meseca, ker natanko toliko se nabere, ne. In tam imam eno fajn ekipo ljudi, ena knjiga bo izšla v sanjah, ki sem jo ravno tam našla, ker gre za knjigo, ki je bila lani dobila to nagrado Meš Veselimovič, tako. Ta je Njegošev. V glavnem, ena ženska, prej bolj pesnica, ne, tudi že od otroštva hodi v to vas na Pelješcu, in je napisala roman in mi ga še toplega dala. Menda je bil 4 dni star ali koliko. In jaz to preberem, mi je bilo ful všeč, ne, in takoj telefoniram Roku na Hvar, da nekaj imam, ne. In njemu tudi všeč in mi to začnemo delati, no, in potlej ta knjiga dobila še to Meš Veselimovič nagrado, tako da si vse lepo nekako poklopili, ne. Lanskega septembra je ona dobila nagrado, ta september tudi dol sem jaz Sovretovo dobila, tako da kar nekaj se prepleta. Zdaj se pa že menimo malo tudi za eno knjigo, ki bo tudi povezana s Pelješcem, ne. Super, pa ti v bistvu uredniki zelo zaupajo, ne, tvoji presoji. To je šele zadnje 3 leta mogoče. Prej sem samo sanjala lahko o tem, da bi prišla na založbo, pa kar tako, ne. Sem tako, ko govoriš o tem Pelješcu, meni se zdi, kot da je to res kot neka čarobna gora, no. Mislim, da si tam nekaj odmaknjena in pač... Ja, Pelješec, to je tako, kot je bil nekdanji Jugoslaviji Kosovo, nekaj pozabljenega, vse gre mimo njih, ne, nič, kar drugi dobijo, oni ne dobijo. Tako, na Hrvaškem imajo otoki en poseben status in se skrbi zanje, tako, ne. Potem celina ima itak vse, ne. Ta Pelješec je pa v bistvu, to je otok, mislim, to je celina, ampak v Majndu nekako je pa to otok, no. In pač padla sem v to vas in tam spoznala nekaj ljudi in pač tam res tako odklopim, tam niti črke ne prevedem, ne. Ja, ampak imaš pa prevajanje v glavi, ne, pač iščeš nove naslove, pa bereš, bojda si Jergoviča tam prebrala, ne. Ja, to je. Tam sem, ja, takrat je bila še trafika v vasi, se spomnim. Zdaj ni več. Zdaj ni več. Imam pa knjižnico. In to je ustanovila ena gospa, ki je delala kot vodila marketing pri Vjesniku nekaj. Skratka, imela je idejo v vas knjižnico, ne. In je od svojih prijateljev nabrala knjige, pa vsi smo malo nosili. Zdaj pa ta navada, da ko ljudje dopustujejo, ne, jih potem domačini ob koncu prosijo za njihovo plažno branje, če bi mogoče kaj pustili, ne. In tako se je nabralo v knjižnici 4000 enot, kar je veliko za vas z manj kot 200 ljudmi, ne. Je pa zanimivo, to pač so v hrvaščini, angleščini, kakšna nemška, ampak sem hodijo skoraj izključno Čehi, no. Tako da prvi jezik tuji
teh vaščanov je češčina, vsi znajo češko, otroci znajo češko, skratka, angleščina ni tako, nima kakšnega statusa zelo tam. In tako da pol otroci češke slikance berejo, ko so majhni. Ne? Bo treba enkrat ta čudež obiskati, sicer ne bova povedala, kje je, da ne bova pač te skrivnosti razkrila. Pa misliš, da bo še ta idila trajala, glede na to, da se ta most gradi? Ta most za južni del Peljevca niti nima Nobene. sicer. Ta most bo za vse druge samo za Peljevec. In se ga niti ne veselijo. V bistvu malo bo skrajšal pot ljudem, ki živijo na severnem delu Peljevca, pa še to ne. Okay. V redu, vrniva se malo nazaj na prevajanje. Malo me je presenetilo, ko si mi ti včeraj po telefonu rekla, da si za to buklo dala prvi intervju sploh v svoji prevajalski karieri. Jaz sem mislil, da si ti pač, ne vem, že, ne vem, vajena, ne vem, medijev in tega, glede na pač impresivni opus. Ampak si pa izpostavila 2 knjigi iz svojega angleškega opusa in to sta Ženske od T.C. Boyla in Julia Swinsome. Gerard Donovan se mi zdi je avtor, jaz te obe knjigi poznam, s tem, da tega Julia Swinsoma nimam več doma, očitno sem ga nekomu dal v neki vnemi čiščenja knjižnih polic. Ženske imam še zmeraj doma in sem jih začel brati. In ta Julia Swinsome je zelo intriganten, ne? Ker noter ta glavni junak uporablja neke take gromoglasno angleščino, ki jo vleče ven iz Shakespeara in je štos o tem, da uporablja tako nenavadne besedne zveze in izraze, da ga sogovorniki tako malo čuden gledajo, ne? In zdaj si mogla ti to prenesti v takisto čudno slovenščino in si pri tem tudi sodelovala z prevajalcem, ne? Bil to Jesih. Ja, nisem sodelovala. Mislim, si se z njimi posvetovala. Obupana sem ga samo vprašala, ali je to res neprevedljivo, ali jaz nimam pojma. Ne? Ker je bilo res, na toliko stvari si mogel misliti. Večino od knjige sem zlahka prevedla, tam sem pa obtičala. Ne? Ker je bilo tako, da je ta naš glavni junak si je mogel vsak dan na navodilo očeta naučiti eno starinsko besedo, ki jo je izumil Shakespeare. In te besede so bile tam v knjigci še povrh, še po abecedi. Ne? In iz teh besed on kasneje v bistvu sestavlja neke stavke, ki govori ljudem, ki jih pobija in tako, ne. V glavnem, zdaj pa najti besede slovenske, ki so toliko stare, da jih en 8-letnik ne razume, pa da jih mi odrasli vendarle razumemo, pa iz njih stavke, pa da mora biti še po abecedi, ne. Skratka, tam sem morala kompromis narediti in je šel na račun besednega reda, to sem upustila, ne. Sem pa takrat kar fajn brskala po starinskih besedah. Pa šla sem še enkrat brati knjigi Marta Lenardiča, Moje ženske, pa Še večji Gatsby. On je zdaj po 20 letih menda novo napisal, ne menda jo je napisal, ker on piše v eni mešanici slovenščine in starinskih takih še iz Jurčiča izrazov in sem točno vedela, če bom tam pobrskala, bom našla kaj takega. In potem sem si naredila en ogromen nabor teh besed in pogledala, se da z njih kaj skombinirati, neke take stavke, ki bojo ustrezali tistim. Tako da tisti je bilo kar mučenje. No. Ampak to mučenje si sama izbrala najbrž, ne? Ne, to sem dobila, to A, mi je dobila Tjaša si? Koprivc, ja. Aha, ti je prav, ti je naročila, če bi se ti s tem spopadla in si ne vedoč rekla ja, ali kako. Saj veš, malo pogledaš te štih probe, ena stran, se to je pa fino, to pa šlo, ja, bom vzela. Spregledaš pa vse tisto, kar je težko, ne. Ja, vedno na koncu naletimo na vsaj eno mino, ne, čeprav mislimo, da bo zadeva zlahko stekla. Kaj pa pri Boylu ti je najbolj, pri teh ženskah gre za biografijo, neka taka psevdobiografijo Andrewa Lloyda Wrighta, ki jo piše njegov izmišljeni učenec arhitekture, ki je za povrh še Japonec.
Ampak, ko sem jaz to bral, se zadeva lepo berem. Lahko če izpostaviš, kaj je bilo tukaj težko? Ne, da bi bilo zelo težko. Ko bereš to knjigo v angleščini, ti je vse fajn. Fino, ne? Ampak ne vem, da bi bil celoten način pisanja, kako konstruira stavke, nekako slovenščini neprijazen. Tako, ni, da bi bilo kaj težkega, ampak enostavno ful je bilo tega žongliranja. Nikoli nisi vedel, kam bi kakšno besedo pustil. Bolj eno nelagodje, ali kako bi rekla. Pa, sem jo kar z užitkom delala. Samo en del je bil o prvi, a drugi njegovi ženi, tej narkomanki. Tist sem v šusu prevedla. In točno ta del knjige je drugače napisan. Ostalo pa, se pravi, nobenih konkretnih težav, ne z razumevanjem, ne z ničemer, ni kakšnih fint noter takih. Se pravi, ton si lovila, ne, po domač povedanja, da ne bi zadeva izpadla kot suhomontažna gradnja, ne, kakor smo se včeraj malo nekaj heca doma. Zdaj pa, da bova še to, počasi ta pogovor še sklenila z zadnjo zvrstjo, s katero si se spopadla, to je poezija, ne. Kako si pa v to uletela, čisto na, mislim, ni treba zdaj zelo poglobljeno. Na Marka Tomaša me je Rok opozoril, tudi Zavrtanik, in mi je bilo všeč, pa me pa povabil in sem zelo tehtala, ker to ni moje področje, enostavno nisem za to. Ampak to spet ni taka poezija, ki bi rekel, da pa res moraš biti sam pesnik skoraj, ali pa kaj takega, da moraš zelo prepesnjevati, sploh ni tega. To so stvaren jezik, ne, tako. Tako da sem pač naredila še kar z užitkom, ampak enostavno nisem prevajalka za poezijo. In če lahko samo podelim svojo izkušnjo, jaz sem več tega Tanikao prevajal in tudi ni zdaj iz jezikovnega stališča ni zdaj tako zelo zahtevno, ampak sem ugotovil, da kar rabiš za poezijo je v bistvu čas, ne. Da se ti stvar usede, da v bistvu ti pesem dojameš in da potem pač premečeš, kar rabiš in to je bilo v bistvu tisto, kar je na primer meni dalo vedeti, da naslednjič se treba zadeve lotiti drugače, pa ne zaradi same jezikovne zahtevnosti, ampak ravno zaradi tega, ker pač si treba vzeti čas, da se ti res nekako usedajo zadeve, ne, da lahko v miru premisliš in se pa odločiš, kako se pač odločiš. Ali pa tudi ne, se včasih ti pa rata od prve. Ja. Jaz mislim, dosti hitro sem naredila, imela sem pa s prve, ne. Potem sem pa sreč imela čas tisti, da je mehno lahko odležalo nekaj mesecev. No, in to je pa luksus, ki je zelo redek. Ne. In takrat sem pa precej popravila, mislim, drobni popravki, ki lahko zelo veliko naredijo. No, tega je bilo več. Drugače pa to ni. Nisem jaz. No, Aleksandra. To pa še pa kul, ne. Mislim, fajn pesmi so in... Kakorkoli sej slovenskemu bralstvu si že veliko dala, no, če smo tako malo baročni, ne, ker pač dajemo za nacionalni interes, ne, svoje delo. V glavnem pač treba bo še marsikaj prebrati, kar si naredila, ne, ker že tale cegu ti pobere veliko dni, ne, ampak se splača, ker je knjiga zelo bogata, in z esejističnimi vstavki in zgodovinskim orisom, ne, ta freska, ne, kar pač radi rečemo, da pisatelji rišejo zgodovinske freske. Skratka, čestitam za Sovretovo nagrado, zahvaljujem se ti v osebnem imenu in tudi v imenu širšega bralstva, tako ljubitelja beletristike in tudi humanističnih besedil, za vse tvoje garaško in natančno delo. Hvala.